Добре, Дан, дорогі глядальці. Данашній гость є знанственник. Данашній гость є зело добрий приятель. Мало приберем, потім бом дав ньому бесіду. Данашній гость Уроч Станіч є докторирував літа 1975-го на факультеті за електротехніку університету в Любляні. О 1470 я був водя отсека за автоматику, біокибернетику і роботику Інституту Єжефа Стефан. Потім він постав установитель писарні за трансфер технології і координатор Фемерц ІРРЦ Словенії. Насплошно водил автор код ін соавтор веч код 50 знанственних членків, веч код 150 конференційних приспівків, 18 патентів, 22 технологічних трансферів в індустрію і медицину. По себе, кай заніміва за нас, за наше дружство, яке туди се забава здрав'ям, он і був код координатор клініки за респіраторні і алергічні болезні в Гольнику. І сигурно то помені, да чоловік є здавна на текочим, кай се тиче окріпітви здрав'я. Сигурно нігови направи є важні за наше почуті, і о тем туди бомо спреговорили. Добрий дан, господ Уроч. Добрий дан. Повійте, просим, як довго ми з купою вже? Я сам у тим приміщував, і мам ен датум, ко со ми заради аритмії, со ми заменял толе за клубко митрально, і по тистам сам я спет желев приятно нормально велику способност за življenje in gibalno in tako naprej. In me, v bistvu me je žena pregovorila, da bi šel pogledat, kako ta v krogu te starejša generacija telovadi. Ker sem se pa celo življenje ukvarjal tudi z medicino, kot elektroinženir, ne, v bistvu, mi je pa to takoj privleklo, da je taka množičnost, tako veselje in tudi, recimo, čist taki fiziološki uspehi. Ne? Recimo, smo telovadili, pa čez en mesec nas ena po telovadbi ustavi, pa pravi, vas moram opozoriti, vam bi rada nekaj povedala. Prav, po treh mesecih imam jaz prvič spet tople roke. Je super. Potem so mi taki, pravi, zdaj pa se meni ne vrti več. Po tej telovadbi, po dveh mesecih se meni več ne vrti. To pomeni, da sem lepo hodim in tako naprej. Ne? Potem so recimo gibalno, ne? Gibalno naprimer. Ne? Pravi, prej se nisem mogel tako popraskati, ne? Potem lažje diham, ne? In seveda lažje diham, ko zdaj razumem, zakaj, ker je dr. Grišin povedal, da morajo biti vse te, bi rekel, povezave, vsi sklepi morajo biti v pravilnem položaju, da grejo vse informacijske stvari in tekočine in zrak lepo gor in dol, ne? No, to je ta del zgodbe. Seveda, ker prihajam iz raziskovalnega in zelo močno tehnološkega inštituta, sem pa med drugim, ker sem imel tole srce, sem se tudi s tem ukvarjal in sem potem tudi pri dr. Romanu Tropcu, ki se je ukvarjal 30 let z lastnimi metodami merjen srca, med drugim je naredil 64 kanalni EKG, to je ena taka super naprava, s katero so ugotavljali, kateri del srca je ishemičen, se pravi, in tam, in to so, v bistvu so merili površinsko, potem so pa to sliko prenesli na srce in tist del, kjer je, pač ni bil pravilno oživčen in prekrvavljen, je potem
profesor Borut Geršak, moj prijatelj in sodelavec mladi, je tja potem bajpase lepo dal. Ne? In potem smo pa... Natančno je tja, ja. Kje je potrebno. Kje je potrebno. Ne. On je prej rekel, prej sem jaz odprl srce, pa sem dal tako, da so bili lepo razpoloženi. Ne? Uh-huh. Potem pa on je pa rekel, zdaj pa vem, in to si on želel, ta EKG. In to smo ga mi na Štefanu naredili, v enem letu so ga fantje naredili. Ne? To se pravi, to je bil najboljši EKG takrat na svetu. Ne? Merili so recimo potem tudi s kirurgom, Brazilce je bil, ne? Ki je pa zdravil njihove Indijance na ta način, ker so, ena ameba je prišla v srce in je srce zraslo, ne? In se ni moglo več gibati, ker je premalo prostora. In on je unikatno metodo razvil, da je srce razrezal in vsako drugi krhelj je vzel ven, zmanjšal. No, in učinek tega delovanja so tudi zmerili s tem EKG-jem. No, ampak, ker sem pa vedel, da je treba ta EKG dati človeku, da je prijazna mašinca, ne, so pa naredili na inštitutu en tak majhen EKG, ne, to se pravi, tole je moj senzor. Od kdaj ste začeli uporabljati? Tole zdajš, recimo jaz od leta 2014 sem imel prvi prototip in si tako meram recimo po vsake 3 mesece recimo nekaj dni in tako da zdaj in tudi doktor Roman Trobec si tudi tako meri, tako da zdaj imamo mi podatke za zdravnike, za kardiologe že toliko let, ne, 10 Aha. let, že, mislim, oziroma 6 let, da se vzdolžno pogleda, kako se EKG spreminja. To je lastne spremembe zaradi pač ali staranja ali karkoli. Ne? Če dovolite, da tukaj malo dodam k temu, da realno ta EKG naprava, ona daje možnost pogledati v času enega tedna, koliko sem razumel, da? Ja. Ja, i po dnevi i po noći pogledati v srce, kako ono deluje, da. In katere faze aktivnosti mogoče nagajajo srcu. Ja. In to je pomeni, da realno lasnik telesa, ja, on pa opozoren, ja, s pomočjo neke električne naprave, katere realno lahko pogledamo na internet, na mobilne naprave. In v tem je verjetno to prednost, da realno moderne tehnologije lezijo tako daleč, da realno oni kažejo nam globine telesa, kaj se dogaja v globinah. O tem zmeraj govorim. Nas zanimajo globine in srce je kot motor. On mora biti realno delujoč. Takrat, ko on ne dela in potem pa začne, tako rečeno, se začenje postopki motnje pri krvavitvi. In seveda pravočasno spoznavanje. Tole kaj vid? Pravočasno spoznavanje motnje srčnega utripa lahko nas opozori, da nekaj treba ali pa nehati delati, ali pa iti v odmor, ali pa iti k zdravniku in uporabiti določene zdravilo. To je res super tehnološka naprava, katera je dobra. To je dobra. Ne vem, če se zdaj tale moj signal vidi. Ne? Odvisno tudi od kako so elektrode narejene in tako naprej. Ampak recimo 3 dni ima tole človek na sebi prilepljeno, nič te ne ovira. Ker to ni tako kot holter, ker imaš ne vem koliko teh ne. Se pravi, je prijazen do človeka, sam si ga lahko nadmestiš in tale zadeva, ne, ki se zdaj starši, pa detki, pa babice se prav ukvarjajo s tem, kako se otroci samo igrajo, ne, pa čas trošijo. Ne. Mi smo pa to napravo uporabili za nekaj zelo koristnega in v povezavi z našo šolo zdravja, ne, 4000 ljudi, ki vsako jutro zdravi, danes jaz ne bom telovadil, ne, ampak na začetku
lahko premerimo, tri dni damo to, temu začetniku na srce, na preizkušnjo, predvsem zaradi tega, da se ugotovi, ali ima mogoče ta človek atrijsko fibrilacijo. Mogoče celo ali pa primerna vadba za takšnega pacijenta, ali pa ni primerna. Tako, to je tudi zelo ključno vprašanje. To izloča, prvič je identifikacija te atrijske fibrilacije. Gospod doktor bo tukaj povedal, ne, da atrijska fibrilacija, če del časa traja, gre lahko proti možganski kapi ali pa proti srčnemu infarktu. In kaj zdaj to pomeni? To pa pomeni, da zdrav človek je potem zelo močno zboli in potem grejo tudi stroški, pa kvaliteta življenja pade. To se pravi, mi smo tukaj pravočasni. Da, to je. In poleg tega, recimo, mi zdaj lahko, ko gre, ko tole tri dni merimo, ne, na Štefanu in tudi so ta zdravniki, ki to prodajajo, naredimo poročilo za tri dni in s tem poročilom gre pacient k svojemu osebnemu zdravniku in pokaže, pogledajte, kako mi dela srce. Ne. Yeah. Ampak povezava z šolo zdravja je pa samo to, kar je šola zdravja, je v osnovi je, povzroča veselje do življenja. Kaj to pomeni? Motivira. Motivira. Zjutraj se zbudimo, se uredimo, gremo telovadati. Ja. Pol ure je ravno primerno za to starost sigurno, da se nadihamo, da spet vrat je po konci, da se vse teli, vsi sklepi postanejo gibljivi. In seveda mi potem tudi čakamo na to, da nehamo med telovadbo, nič ne klepetajo, kar je čudo, ne, ker je večina je žensk, ne. Ampak po telovadbi gremo pa na kavico in tam se začne pa drug del življenja, to znači psihični, socialni del življenja, kjer se ljudje odprejo, pripovedujejo, kaj so delali včasih, ko so bili mladi, povejo svoje izkušnje in seveda, kar se tudi veliko nasmejemo. Ne. In to je zdaj, in to, kar bi mi radi naredili, cela ta ekipa, da to metodo dr. Grišina, ne, 1000 gibov, ne, da spravimo v svet. To je, bo zdaj že drugi članek na mednarodni konferenci v Mipru ta mesec, ne, kjer tole ponudimo celemu svetu, kako to delamo. Super. In ker to recimo, ko sem jaz z Amerikanci govoril, ne, z temi njihovimi najboljšimi klinikami, na dan, da ti skrbijo za tvoje srce, je 10 €, ne, 10 dolarjev, ne, stane. Ta telovadba pri nas obremenjuje telovadca 20 € na leto. Ne. Ja. Ampak za 20 let na leto se človek boljše počuti, in dan bolje izkoristi, ker ti se zjutraj zbudiš in čez pol ure si ti ves, bi rekel, poln življenja in lahko pozabiš, a si ta dan telovadil ali ne. Potem delaš lahko in na vrtu, greš spet še malo v službo, delaš, pišeš, študiraš, karkoli. Ne. In za drugo leto naša ambicija je, da pač te vlado skušamo navdušiti za to, da bi, ko predsedujemo Evropski uniji, Slovenija predseduje drugo leto, 21 let, Evropski uniji, da naše društvo to daje kot darilo ostalim članicam Evropske unije, super, da tudi oni to sprejmejo, ker take metode jaz ne poznam v svetu, ki bi se sama se vzdiguje, Samo brez posrednim sredstvim. To, kar pa želimo z vsem tem raziskavam, kar delamo in medicinskim in tehnologiji, kar želimo pa samo še dokazati
na znanstveni način dobroto te metode in ta način življenja. In terapevske učinke. Tako. Ja. Hvala vam, gospod Uroš, za to, da ste res prispevajte k širjenju naše metode. Ja. Čist enostavna metoda zdi, vendar ona realno pripričuje nastajanje srčno-žilnih bolezni. Le prikažem, spet, zamislite zdaj, da to je srce. In srce leži kje? Tukaj. In zdaj pa zamislite, da včaj zelo pogosto ona leži na tesnom. In takrat, ko na tesnem, sigurno ona sama po sebi kot motor ni sposobno jo prodreti in poslati tekočino gor, zaradi zapertega vrata, ali pa ni poslati tekočino dol, zaradi izstopajočega trebuščka. Se razumijo? To so stvari. Zato ona postane zatečena ali pa zadebelena. To, da ste povedali za amebo, ja, za veliko srce, sigurno, to je pomeni, da ne, to bil persni koš, kateri on je sposobil srce in ona pa realno se trudila, da pošlje dragocenno tekočino gor pa dol. Ja, vendar v našem sistemu telovadbe, metoda tisoč gibov, mi to zmeraj poudarimo. Takrat, ko dviguje se roka, se dviguje gor, pol pa se širijo razdalje med rebri in sigurno to začne sproščati persni koš. To pomeni, razdalje in širina, volumen persnega koša se povečujejo in na ta način to že prispeva k boljšemu počutju srca. To, da mi zdaj govorimo v stanju koronavirusa. Ta korona tudi ponavadi prizadene katere dele telesa? Ponavadi prizadene kupola. Tja ne pridejo kri, ne pridejo kisik. In temu pripomorejo zakrčen sistem. Torej, zakrčen sistem, probleme z ramoj, zapirajo ta predel in nastanejo problem. Nastanejo problem strani pljuč, nastanejo problem strani srca, svojo atriško fibrilacijo, vam tudi ugotovili zaradi tega, da telo trpelo v zapertem prostoru. In takrat, ko vi odpirajte roko, takrat, ko mi odpiramo vrat, takrat, ko mi vlečemo glavo levo desno, na ta način se odpirajo poti, po katerem gre kri gor in pritisk se zmanjšuje. In srce sposobno, ne glede na to, da mogoče staro srce, mogoče šibko srce, vendar ona sposobna pripeljati hrano do gor in do dol. V tem je naša prednost. Plus je še drugi pozitivni učinek. Ob tem, ko ste takole temeljito tole pripovedovali, jaz upam, da gledalci, da so pri tem uživali. Ne? Namreč, ta šola zdravja je v bistvu, kar je dr. Grišin s svojim delom naredil, je tudi približal delovanje človeka in vseh teh organov vsakmu posamezniku. To pa pomeni, da se človek bolj aktivno vključi lahko sistem zdravljenja, se sprašuje, zakaj ga tukaj recimo v križu boli, pa recimo zdravnik ugotovi, da ni nobene mehanskega razloga. In tako da naši člani, ko poslušajo več predavanj dr. Grišina, se ne hote so učenci, tako kot tretja univerza, ampak oni to potem tudi razširjajo v družini, ker ne pozabe, da danes recimo mi smo delali 8 ur, ko sem bil jaz mlad, ne, od 7 do 3. Danes delajo neomejeno, to je čist, ne, in je to zelo slabo za človeka, po več kot 8 ur sedijo, kar je kriminal, ne, ampak to je tudi zaradi tega, ker se ne zavedajo, da 8 ur sedenja je absolutno v enem organiziranem kolektivu tega ne bi smel biti. Na kratko povem, sedenje, mogoče ste slišali besedo zadnjica, medenični obroč. Je. In ta zadnjica se šteje kot drugo srce. In skozi tisto drugo srce odhaja tekočina dol. Zdaj pa zamislite, ste zasedeli in sigurno ste preprečili dostavo hrane. Zato miganje, ni glede na to, ali pa z nami, ali pa brez nas, samostojno doma, priporočljivo. Torej, čisto enostavne vaje. Sedimo, vstanemo.
Сидимо, встанемо. І сидимо, встанемо, сигурно той же напор. За старосника то є головні догодки. Їх можемо тренувати. На початку мого через заради детренінга внутрішніх структур, я то цело не способен чоловік двигнути. Вендор так кратко се двигує, польпа то код пумпа, пошлі можність тія паназай. Зато то є то. Ja, ще один аспект, я скот реіскувалець глядам, kaj se dogaja v Sloveniji. Deluje 230 skupin, 4000 pa pol ljudi, ampak po celi Sloveniji. Kaj pa zdaj to pomeni? Da to znanje se širi enakomerno po vseh regijah. Tukaj ni samo Maribor pa Ljubljana pa konc, ampak to gre lahko v vsak kraj, vsako vas in vi veste, da smo imeli teritorialno obrambo, pa nič nas ne sme presenetiti. Pomemben del tega nič nas ne sme presenetiti je, da je vsaka vas bila pripravljena, bodi si na poplave, bodi si na močen veter, bodi si na infekcijo lokalno tam, ne? In z tem denarjem, potem šoli, kot smo jo dobili z to COVID-19, ne? Bi bilo, je treba narediti v Sloveniji nadgradno tega zdravstvenega sistema, ga še obogatiti na ta način, da bi te postaje, recimo v enem kraju, bi morali imeti eno sobo ali pa center zdravja, o kjer bi imeli tam prvič določeno opremo, drugič, ker govorimo o izolaciji tako naprej, mi imamo perfektne in podjetja in znanstvenike, ki znajo filtrirati zrak, ki znajo krmiliti tudi za vesolje, ne? Doktor Mekjevič pa tako naprej. Da bi imeli tam, ko en človek ne more dihati, ima kratko sapo, ga prepelješ v tak center, ne? Oziroma v to drugo atmosfero, da lahko v dveh urah se umiri in ga požal. Ampak to mora biti vse pri ljudeh, tako kot so gasilci. Ne? Ne more jeti tam iz Bele krajine gasiti v Maribor. Ne, to tam. Hvala, gospod Ureš. Naj vaše besede, da uslišijo. Ja, tisti, kateri lahko prispevajo k našemu boljšemu in vašemu boljšemu počutju. Najlepša hvala za pogostitev, oziroma za vaše besede, pametne besede, ja, za vaš strokovni potencial, za vaše delo, življenjsko delo, katere vi hočete in zmeraj prispevajte k preprostemu človeku. Hvala vam za udeležbo. Hvala tudi dr. Grišinu, ja. Da me je navdušil. Tako je. Ker je pa tako, ne, če recimo v mladosti sem se ukvarjal z rehabilitacijo delno hromih in hromih. Potem sem se ukvarjal 10 let recimo z čist novim dihanjem pri teh pacijentih, ki ne morejo dihati, tudi te, ki so na mehanskih ventilatorjih. Iz tega je zrasla tudi cela robotika, ker mi smo bili zelo močni center za gibanje pri človeku. In ko je bil potreba v industriji, da se robote dela, smo mi to naredili, no in en, ta prva celica, ki smo jo sestavili za točkasto varenje v mojem laboratoriju, našem na Štefanu, je ga potem Zlatko Katalenič kot mlad inženir pripeljal v IMV oziroma v TPV. Nažalost je takrat tudi, takrat so Jurija Levičnika so nekako odstranili in IMV je zgubil samostojnost. Ampak govorim o tem, da grejo stvari tako iz medicine, lahko pomagaš potem in proizvodni in družbi in obratno, ko imaš pa dobro tehnologijo, podpreš medicino. In to delamo vsi skupaj, pa ne pozabiti, da vsem tem mora biti še življenje lepo, tako da za lepo življenje imamo pa kulturo, imamo tudi šport, imamo tudi rekreacijo.
Хвала вам, дорогі глядальці. Хвала Богу, да нісмо роботи, о котрих дане смо велико слышали. Хвала Богу, да смо люди, котрі слышаю і слушаю друг друга, і се прислухнюю к пам'ятним насвятам. Хвала вам, на свидання, ліпосі імейте.